tisti svetli čas nocoj ima še posebno ognjen obraz. Gledam in mislim na Rimsko cesto in veliki voz in vse je tako svetlo in murni so glasni, kakor že dolgo niso bili. Le gledam in diham in diham sladko dišečo Otavo, kako da tak se večer ne bo več ponovil. Nikoli ne bo več enak. Tako svetlo jasen in tako grenko sladak. Spoštovani, kako lepše vstopiti v večerni klepet z Ivano Latovec, ki nam mehkobi njenih besed ponuja v zanimivo prebiranje in potovanje, predvsem po spominih na njeno belo krajino, novo pesniško zbirko s pomenljivim naslovom Brezanke. V njej nas v vsakem sklopu nagovarja z razmišljujočimi pogledi na svet, življenje, ljubezen. In predvsem slednja prepleta in zapleta vse niti, kot bomo spoznali ob branju. Zato nam je bila tudi namenjena uvodna ljubezenska pesem nocojšnjih prvih glasbenih gostov Elizabete in Dragutina Križanič. Ivano poznamo kot pesnico in prozaistko. Ta večer se nam bo razkrila kot pesnica. Iz njenih globočin je pridela mnogo čutečih verzov, ki so se kalili ob vračanju spomine na belo krajino, kjer je preživela del rosne mladosti. V njenem pesnenju pogosto zaznavamo deželico belih brez, ki nam jo slikovito približa in nam zbuja željo, da jo obiščemo in se jo tudi sami naužijemo. Obe sva v Brežicah srečni priseljenki. Pa se ob razmisleku tudi sama znajdem v nekdanjem domačem kraju, v katerega se kot Ivana vse bolj vračam v mislih in dejansko. Človek tam najde pristni stik z vsem, kot je nekoč rekel civil zlobec, kar ga obdaja in ga prežema s posebno domišljijo. Najbrž bomo to zaznali in začutili v uvodnih pesmih zbirke. Z naslovi Brezanke, Jutro in Bela krajina v interpretaciji avtorice ter Reneje in Toneta Mihelič. Z belim trakom ceste trepasane kot valujoče prsi mladenk med kipom in vočinom moje Brezanke. V megličastem zbujanju šum valujoče pšenice, v ostrvih detelja, krik mlade v žitu izgubljene prepelice, astre pri križu v poti vdolec, poletni dan vose pastirice. Žarkasto jutro, prežarjen opoldan, z Otavo in hladom zdenca in vitje majoča srebrnost korpe Martinovega mlina kamnita senca. V belem prahu ceste ostale so moje sledi. Bog ve, da v meni te slike in vonji brezank gnezdijo že v tistih dni. Jutro. O, bila so vsa tista jutra, megličasta. Ko sva jaz in naša sivka dremavo stopali s tremi pari nog. Ko so se maki, še ne prebujeni, vzreli pšenici, začutili nad dnevom, ki je že odprtih rok reči po veselje ptic od dolca drug. Nad kolpo so blede koprene, v srebrnost potapljale vilinska telesa, in drobne so cvetke polagoma vse bolj veselo odpirale očke in so vse otresale smelo. Pa kmalu še maki so se zasmejali, ko v lahni so sapi se zamajali. Smejal se je dan na vsa usta široko, da v deteli kmalu je vse zašumelo, da jadre liklici so proti oblakom, ko pot je podlagala zopet se treh parov nog, vračajočih korakom.
bela krajina. Rožnato bela cvetni opravi, vsa razdehtela v sončni bleščavi, zapelješ oči na stare sledi. Nad vasjo hiše znane so razsejane, v odbleskih smehljaja je dihanje raja. Brez stez in poti še najdem sledi. Pod hribom pa reka čez pol polje seka, pod mostom neutrudno brezkončnost odteka. Oko zamegli se, kaj vem od česa. O Bog, res ti hvala za ta mala nebesa. Tako reči in zato je s takim srcem tudi zaključil to pesem in tudi z namenom smo mu dali to pesem v branje. Časne. Ko smo pa že ravno pri tem, kako se pa reče prebivalki Bele krajine? Belokranica. Belokranica. Ja, se pravi, da ste malo krajinski. Ne Belokranjka. Malo ste krajinski in beli. Ja. Lepo. No, ko sem se na to razmišljala, sem gledala recimo in prebirala, ogromno razmišljam, kako. Zato se potem človek ne upa izreči, dokler mu ne pove nekdo, ki je od tam doma. Sicer pa Ivana, pesniška zbirka Brezanke je izšla pri Celjski Mohorjevi družbi s podporo kulturnega društva Franc Bogovič Dobova, katerega članica si tudi. Del podpore si hvaležna tudi domačemu podjetju E-Trend in za malenkost tudi pomočni izpostavi Sklada za kulturo Brežice. Pesmi v tej zbirki so skoraj v celoti posvečene nekako oziroma so nek ljubeč poklon tvoji beli krajini. Zdaj me pa zelo zanima, če meniš, da se motim oziroma če lahko malo več v tej trditvi nam zaupaš. No, jaz bi povedala, da so se te pesmi zbirale kar okrog 10 let. Ker druga zbirka je šla 2008. Potem sem pa to malo zanemarila, pa druge stvari vmes pisala, pa tako da so te pesmi ostajale. Ampak se mi je zdelo, da je treba nekako s to belo krajino zaključiti z eno zbirko. Mene je zelo spomin na ta kraj ob Kolpi, na Želebej, tam, kjer je bila moja stara mama. Kamor smo mi hodili na počitnice in tam je bilo najlepše. In tam imam jaz toliko lepih spominov, da je bilo treba to zapisati. No in zato je tudi naslov Brezanke, to je prav po tem kraju. Pa tudi malo na staro mamo še nisem par verzov namenila. Tako da se je to zdaj, mislim, da se je to mlado obdobje zaključilo s to zbirko. Imaš občutek, da se zdaj zaključila s tem, ali se še prej sigurno dogaja? Nisem sigurna. Torej, vse te ljubezenske pesmi, ki kar so v večini v tej zbirki, nekako so plod domišljije oziroma razmišljanja iz tistih časov oziroma na tiste čase, pa predvsem tam, kjer je bila stara mama doma, ne tako na Dobliče, ali pač ti. Nekaj. Ker vemo, da si doma nekako iz Doblič, čeprav rodila si se nekako silom prilike v tujini, v Gorici, v Banatu, kjer smo tudi nekoč že bili, tako da smo videli nekako tvojo rojstno hišo ali pa vsaj tako. In potem zaradi zelenih gričev in potokov so se tvoji starši želeli vrniti v Slovenijo oziroma v Belo krajino in tam se je šele po mojem začelo tvoje razmišljanje in tisto pravo življenje, na katerega imaš tako čudovite spomine, da pač jih opisuješ tudi v pesmih. Kot sem že prej rekla, si tudi prozaistka, se si tudi že izdala knjige, pač v prozi, romane, tudi v soavtorstvu s tvojim možem, Rudijem Minarjem, vendar bi se potem, to so take drugačne zgodbe, ne s takimi spomini na belo krajino, ali pa krajino, kot je rekel gospod Tone, mogoče nekoč
enkrat v prihodnosti pogovarjali. Skratka, tvoje pesmi, zbrane pesmi so objavljene že v preteklih dveh zbirkah, se pravi, to je tretja tvoja samostojna. Znano je tudi, da je kar nekaj pesmi, ki si jih napisala, v glasbenih. Tako da mogoče dve besedice o tem. Jaz sem zelo vesela in hvaležna Dragutu Križaniču in Beti Križanič, ker sta me najbolj resno vzela in sta tudi te moje pesmi uglasbila. Drago jih je tri, Beti dve, ne? No, prav? Ja. In to so res, mislim, potem še da vidiš, kaj pesem je, ko je nekdo tako zapoje, ne? Ker ko jo prebereš, ja, se je, ne? Nekatere so mi res zelo drage, ampak ko pa to slišiš, pol, ko to Beti zapoje pa drago, ne, je pa to čisto nekaj druga še dodatna vrednost. Tako, če tako meniš in če to res dodatna vrednost, pa predlagam, da slišimo še naslednji dve pesmi v interpretaciji Elizabete in Dragutina, Beti in Dragota našega. Je treba povedati, da sta pesem Bela krajina, da je oglasbila Beti in Tiho stopa med spomini Drago. Torej, ko v stoterih spleti meko melodijo trosiš, ko jo z mladim jutrom od okna k oknu nosiš. Sonce dihaš, sanje pleteš, brusiš bisere v slagu, vezju nikaš, v glasju cveteš, širiš modro dlan na nebu. Vsa si pesem v tisočerih prsi, domotožne slike rišeš, ob vsakim vrnitvi solzo hrepenečo brišeš. Sonce dihaš, sanje pleteš, brusiš bisere v slaku, v brezju nikaš, v glasju cveteš, širiš modro dlan na nebu. Sonce dihaš, sanje pleteš, brusiš bisere v slavu, v brezju nikaš, v glasju cveteš, širiš modro dlan na nebu. Yeah.
pamet spomini, ki so piši tej ostali, vendar pa neskončne ceste z mano že prepotovali. Tiho stopam med spomini, ki so piši tej ostali, vendar pa končne ceste z mano že prepotovali. Pesmica, ki smo jo slišali kot zadnjo, sta na novo upesnila oziroma uglasbila, tako da jo slišiš prvič danes. Ja, to je bilo prav za zbor napisano. Aha. Ja. Za... Ena varianta je za zbor, druga je za ansambl. No, se je tudi tole, mogoče še kako besedico rečeva o tem, o besedili za ansamble, ker tudi tega je kar nekaj, v tvoji zgodovini se prav kar tudi nekaj ansamblo poje tvoje pač pesmi na tvoja besedila. Pa me zanima, mogoče tudi iz te zbirke že kakšna? Ne. Ne. To je čista poezija, drugače pa besedila za narodno zabavno glasbo so pa drugačna. Ne. Tam je treba se pa drugih norm držati in to potem ne pride tako. To bi mogla biti posebna zbirka. Se pravi, to vrstna romantika ne pride upoštevati pri naših pačkih in nikjer. Je pa tih tudi precej, jaz jih sicer nimam preštetih, ampak mislim, da je nekje tudi okrog 70 besedil, ki so šla. Nekaj sem imela tudi na festivalih, na rečne popevke v Mariboru, tam sem jih mislim, da 7 imela, so bile izvajale. Potem sem z ansambel Martini tudi, mislim, da jih 15 napisala, tako da pa še, ne spomnim se, da se prav. Glede na to, da govoriš o taki količini napisanih pesmi vsaj, pomeni, da ustvarjaš že precej časa, čeprav te v Brežicah, predvsem v zadnjih 20 letih, mogoče malo več, poznamo. Pač pela si pri zboru, tudi za zbor, za brežiški zbor, ki ga vodi ta Križaničeva, si napisala pesem, ki je nekako postala himna zbora, ali celo Brežic, če se ne motim. Naša pesem. Naša pesem, ne. Tako da, kaj zdaj to pomeni? Ustvarjaš intenzivno v zadnjih 20 letih, 30-ih, oziroma nam nas zaupaš, kdaj si začela, kdaj si prvo pesmico recimo napisala? Prvo pesmico v osnovni šoli, ko sem pisala kroniko za razred. Ta je bila bolj tako, ne? Še otroška. Drugač pa pišem, kar se spomnim, ne? Potem malo bolj po končani šoli. S tem, da jaz nisem bila nikaj tako pogumna in samozavestna, da bi dala to ven. Ne? Zdaj, kako so me našli, da sem kako besedilo napisala za ansambl ali pa pač za kar je bilo, za kak natečaj, kak glasbeni. To je bilo drugače, pa nisem bila tako... Ampak nekaj poguma ti je pa vlil tudi mož, ja, ljudi? Ja, to je pa res. Mislim, da če ne bi bilo njega, da ne bi bilo nobene zbirke, ker jaz to samo nisem bila tudi urežna. Lepo, ampak mislim pa, da si tudi ti vplivala na to, da je on tako postal uspešen avtor, tako da je bil ta preplet, ne, v bistvu se je začel po znanju. Očitno smo, kar pomnim, je bila vsa v črnini moja star mama. Od dne, ko je bistrega, kodrolasega Jožeka Davica vzela. Tako silno si je želel tisti pipec, da ga je šel oče Martin, moj ded, v metliko iskat, ko da bo z njim smrti prerezal vrat.
pa je pipec Joško zaklad obležal sredi peči, ko se je smrt polastila njegovih jasnih oči. Potem je prvorojenec Martin s posebno mehkobo v očeh, ki je tako vedro vsako nedeljo sredi vasi raztegnil svoj meh, obležal pod strelom nekje v dolenskih bregeh, da so mu tam le še mehke poletne noči s pozabljeno pesmijo božale bele kosti. In je svojo črno ruto moja starmama še bolj potegnila na oči, da ne bi iskale njiju krinjene krvi. Potem je šel Ivan, tretji sin, in nato še moj ded, njen mož Martin. In jaz nisem vedela, zakaj postaja njena obleka vse bolj črna. Vse noči jo je kašelj dušil, sušila jo je na duha. Le takrat se je oddaljen smehljaj skaljene oči naselil, ko mi je majhni odrezala krajec peč pečenega kruha. Kar pomnim, je bila v črnini moja starmama. To je do danes ostalo v meni. In hropeč kašelj in na duha in krajec nebeško dobrega kruha. Te vsi grmi, vse trate in postanejo barve mnogo bolj modre in zlate. Da je vse v tebi omamljeno, brez vina pijano, vse, kar zaznaš, svetlo razsijano. Kako čudno. Od tistih oči si za vse dni zaznamovan. Od tedaj ni več nikoli, noben dan, navaden dan. Moj rodni kraj, moj rodni dom, kako si te želi. Nič več pozabil te ne bom, samo za te živim. Poj mi zapoj, škrjanček moj, kot pel si mi nekoč. Saj jutri spet ja v daljni svet bom šel in se bo proč. Pomnim na mlada leta se, kako sem srečen bil. Prelepi časi, kje ste le, da spet bi vas užil. Tam, kjer mi zimka tekla je, oj, tam sem srečen le. Tja, kjer izbral sem si dekle, tja vleče me srce. Vedno znova rabil zeleno naročje, ki je spleteno iz svekih mahov. Tisočkrat vračam se v mislih domov. Vedno znova rabil sive tujine. Sanja podeček pobegnil nazaj, tihi zeleni raj. Oj, gozdovi v mesečini, časih vas dan zlati, časih vas noč srebri. Ste v srcu z mano, vedno ste v snu moj dom. Vedno znova
Maja podeček pobegnil nazaj, tihi zeleni raj. Oj, gozdovi, me se čini, čas jih vas dan zlati, čas jih vas noč srebri. Me se čini,